Lepo pozdravljeni in dobrodošli v današnji priložnosti. Nahajamo se ob reki Dravi in sicer na njenem desnem bregu na Taborski ulici. Namen današnjega posnetka je, da vam predstavim odlično investicijsko priložnost in sicer za vse, ki bi radi varno oplemenitili svoja sredstva. Za mano se nahaja večstanovanjska stavba, ki je sestavljena iz 8 stanovanj. Predmet prodaje je 6 stanovanj, po dogovoru pa vseh 8. S tem si zagotovite nakup stavbe na vrhunski lokaciji. Stanovanja so velikosti 30 do 55 kvadratnih metrov. Vsako ima ali balkon ali teraso, nekatera so zasedena z najemniki, nekatera so prosta. Stavba je bila v celoti obnovljena leta 2010 in je sprotno vzdrževana. Stanovanja se ogrevajo z električnimi radiatorji in z klimatskimi napravami, na voljo je pa tudi parkirišče tukaj zraven. Nakup priporočam predvsem za investicijsko oddajanje, za študente ali Airbnb. In to predvsem zaradi lokacije. V neposredni bližini imamo UKC Maribor, medicinsko fakulteto in le nekaj korakov stran, center mesta Maribora. Vkolikor bi želeli več informacij ali pa se dogovoriti za ogled, me kontaktirajte in vidimo se na ogledu.